Ena zgodba, ki se mi je nekako zelo vtisnila v spomin, ki jo morda tudi marsikdo od naših gledalcev pozna. To je zgodba o človeku, ki je imel sanje in sicer je sanjal, da je hodil po obali, po peščeni obali in za njim in se je pogovarjal z Bogom, ki ga je spremljal nekako v človeški podobi in za njima so ostajale stopinje. In ta človek potem se znajde pred zadnjim poglavjem svojega življenja, torej pred smrtjo, kjer se pogovarja z Bogom in svoj pogled obrača nazaj na svoje življenje, na tiste stopinje po pesku. In pravi, vidiš, ko sem se veselil, ko sem doživel velike, torej se mi je rodil otrok, sem se zaljubil, sem dobil službo, vse povsod je dvoje stopinj, so tvoje in moje. Ne? Ampak v najtežjih trenutkih življenja, ko se oziram nazaj, pa vidim samo en par stopinj. In zakaj Bog se ta človek obrne torej na Boga? Zakaj se me Bog takrat v tistih najtežjih trenutkih zapustil, da sem moral hoditi sam? No in Bog odgovori temu človeku, v najtežjih trenutkih nisi hodil sam, hodil sem s teboj, še več, nosil sem te v naročju. Tako meni, da so tiste stopinje bile njegove. In se mi zdi tako globoko sporočilo nosi ta zgodba in tako čustveno na koncu konca. Bog je tisti, ki človeka spremlja v najtežjih trenutkih še najbolj. In jaz si nič drugega bolj ne želim kot to, da bi vsi naši gledalci, pa sploh vsi ljudje, spoznali, da jih Bog spremlja v življenju, da bi čutili njegovo navzočnost, da bi se zavedali, da bi mu, torej, bili hvaležni. Pa ne zato, ker bi Bog potreboval to hvaležnost, ampak ker človek potrebuje ta odnos z Bogom. Da bi se torej te, da bi vedno znova se nekako znali obračati na Boga in dejansko na ta način dati smisel svojemu življenju, da je recimo moja želja tako za konec.